Slovinecem, slovinecem, tako je mati djala, kome je dite pistovala, kome je dite pistovala. Slovinecem, slovinecem, o zibeli do groba, neka ne boja se zvestoba, neka ne boja se zvestoba. Najstarejše, najprisnejše in najlepše glasbilo, kateremu se mora današnja glasba zahvaliti, da je sploh tu, je človeški glas. Tako je nekoč zapisal Richard Wagner. Naši gostitelji nocoj, moški pevski zbor Šmartno, pa so nas prav s svojimi ubranimi glasovi popeljali v nocojšnji večer. Prijazen in iskren večer voščim prav sem vam, spoštovani gostje, ki ste s svojo prisotnostjo počastili nocojšnje gostitelje. Še posebej pa v naši sredi pozdravljam župana mestne občine Slovengradec, gospoda Tilna Kluglerja, gospo Darjo Garnbret, predsednico vaške skupnosti Šmartno, gospoda župnika Franca Linasija, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Šmartno, gospoda Alberta Gradišnika, predsednika prostovoljno-gasilskega društva Golava Buka, gospoda Ivana Žužla, gospoda Miha Šulerja, vodjo območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti Slovengradec, dolgoletnega zborovodjo mešanega pevskega, moškega pevskega zbora Šmartno, gospoda Janeza Koleriča. Ter domačinko, gospo Štefko Krpač Kučan, njenega soproga, prvega predsednika Republike Slovenije, gospoda Milana Kučana.
Pestro izročilo, ki nam ga podaja moški pevski zbor Šmartno, sega vse v leto 1980, ko je bil le-ta ustanovljen. Žal zaradi epidemioloških razmer, ki nam jih je na pot postavilo življenje, svoje častitljive obletnice, 40 let delovanja, niso mogli obeležiti na način, kot so to želeli. Ravno zato bo nocojšnji večer še toliko bolj prazničen. Saj so nam za nocoj, ko obeležujejo 43 let delovanja, pripravili še poseben prazničen program. Kopičica na tuje gre, v kljunčku nese pisemce, pa le čel ga ima, pa le naj ga ima, na planincah lušno je pada vislanca padla, gor na Oberštajersko, oj tam za goro. Oj tam za goro, škrjančki, škrjančki nam pojo, oj tam v Tivoli. Ser, ringelšpil vr, ti boš pa doma ostala, ti boš pa doma ostala. Tiho le, tiho, ljubica, da tega ne zvejo še mamica, da tega ne zvejo še drugi ljudje, da nisi za oboga, je oboga. Ježeva mati, revca je mogla toliko prestati, ona je mogla Ježa roditi, ki jo je hudo praskal poriti raj, sam pa moje dekle, tri kamenčke vržem, se mi okence odpre, se mi okence odpre. Me zmerjati začne, barabe, ki ste bile, še zdaj tja pojdite. Ti si urce zamudila, dogo njelo je srce. Si ošerno se nozila, zemljo blizni prazil te. Kak so Svачем си дрот брати, и обеляти преборжар. Парстан злати чарло сати, бідні ночі господар. Іба
besedi vabim župana mestne občine Slovenj Gradec, gospoda Tilna Kluglerja, da slavljencem nameni nekaj besed. Takole, spoštovani zbrani, en lep dober večer vam želim vsem, ki ste prišli danes na ta 43-letni jubilej našega moškega pevskega zbora Šmartno. Seveda pa gre danes najlepši pozdrav in pa iskrene čestitke vsem našim članom, našim pevcem našega moškega pevskega zbora Šmartno pod našo taktirko, zborovodkinjo Polono Krpač Gornjak. 43 let delovanja, neprekinjenega delovanja, praktično smo res že slišali, kakšna je bila ta pot, ki ste jo prihodili in ravno zaradi takšnih posameznikov, kot ste vi, spoštovani pevci, in zaradi takšnih zborovodij, ki sta danes tule med nami in še vseh ostalih, ki ste delovali v teh 43 letih, lahko zagotovostjo trdim, da je Slovenj Gradec zelo ponosen na področju kulture in se lahko zelo ponosno postavlja na zemljevid kulturnih prestolnic, pa ne samo koroške regije, ampak še širše. In zapeli ste Kajuhovo pesem. Le kam bi šli fantje, bomo v kamino zakorili, zbrala se bo cela vas. Jaz pa bom rekel, le kam bi šli fantje, bomo ste praktično v dvorani zakorili in zbrala se je res cela vas. In nadaljevali ste danes, je pa res en lep večer in zagotovostjo lahko vsi pritrdimo, ne, da je bila tudi tista pesem na mestu, da je danes res tisti pravi lep večer. In ravno zaradi takšnih posameznikov in še ostalih, ki delujejo pri nas v naši občini, lahko tudi rečem, da smo poleg profesionalnih inštitucij, ki delujejo na področju kulture, še bolj bogati na področju ljubiteljske kulture. In jaz vam res želim, da se čez 2 leti zberemo na 45-letnici, čez 5 let na obhajanju pol stoletja in potem gremo naprej, naprej in naprej in verjamem, da nas boste, še dolgo, dolgo razveseljevali z svojim udejstovanjem, kajti jaz, verjetno pa tudi vi, si ne znamo predstavljati dogodka ali tu v Šmartnem, v Slovenj Gradcu, brez da bi nas počastili svojim odličnim nastopom. In zdaj pa še malo za šalo, na koncu nekaj dodam, kaj so mi prej fanti rekli, ko smo se zbirali, so rekli, zdaj pa, ko je naša nova zborovodkinja tu, se pa res počutimo kot doma, vedno ima ženska zadnjo besedo. Iskrene čestitke! Iskrene čestitke in vse dobro!
pa tako, bi še pa eno skupaj vsi, je prav? Prav gotovo jo vsi poznate.